Dostopnost filmske kulture postaja vse pomembnejša. Na mednarodnem dogodku, ki je bil konec marca v Radovljici, so strokovnjaki iz različnih držav, kot so Poljska, Romunija in Hrvaška, predstavili dobre prakse in izzive na področju dostopnosti ter vključevanja različnih občinstev v slovenskih kinematografih. Izkušnje iz tujine kažejo, da dostopnost ni le tehnično vprašanje, temveč tudi vprašanje navad, vzgoje in vključevanja občinstva. In Poland, I think it's the same when we think about all the Central Eastern European countries. We have a long history of exclusion. For many years, people with disabilities, they were not included, they were not a part of society, they were not a part of culture. So they are not raised in this habit to be a part of culture. So this is the main, I think, obstacle. This is why we also focus on children and young audience, because we think that we will invite them into culture from the beginning, so they will have this habit. Because it's not that we are going to the cinema because we like cinema. Someone taught us to go to the cinema, and this is what is lacking in our society with people with disabilities, because for many years the level of education was really, really low, and it is really changing very slowly. So I think this is the main obstacle in our head also as cinema operators and organizations, that we need to change our behavior and think about it also as a film education from the beginning. Tudi v Sloveniji so na področju dostopnosti pomembni premiki, pri katerih sodelujejo različni akterji. Zadnje čase delamo na tem, nismo sami. Za sabo imamo RTV Slovenija, Združenje kinematografov, imamo tudi Združenje prevajalcev in strokovnjake, ki delajo na področju podnaslavljanja, opisnih podnapisov, pa tudi zvočnega opisovanja, da bi poskrbeli, da bi invalidi imeli možnost ogleda filmov v kinodvorani brez težav. Primeri iz Romunije kažejo, kako dostopnost postopoma lahko postane del vsakdanje prakse in da je pomembno tudi pristopiti k ciljni populaciji, da se ta vest razširi med njimi. First of all, they realized that they could come to the cinema. Usually they didn't, because even subtitles are not enough. Or Romanian films don't have Romanian subtitles, so they are completely inaccessible to them. Now, with those people, I was telling before about those deaf influencers, people who post a lot in social media, who are deaf. At the beginning, they had the initiative to create advertising for our films in sign language. So this is how the idea spread. Then I found there is a foundation of CODA interpreters who work with deaf interpreters and with deaf people. And there were lots of meetings. I went there and I started to see what kind of films they wanted, what kind of accessibility worked better for them. I showed them different things, you know. Now I have this huge privilege of whenever I organize an accessibilized film in a cinema in Bucharest, there are many of them who want to come because they know about it. Mislim, prvi odzivi so bili vedno zelo pozitivni. Se mi zdi, da so ljudje hvaležni, da je to mogoče, da lahko pridejo v kino. Je pa res, tako kot sem danes že omenila na tej konferenci, da če nek prostor nekomu ni bil dostopen desetletja, potem pač traja kar nekaj časa, da ga res posvojiš in vzameš za svojega. Tako da jaz mislim, da bo trajalo še kar nekaj časa, da se bo res več gluhih odločilo, da v kino pride, ampak mi smo tukaj, mi bomo delali še naprej. V drugem delu konference je bilo veliko pozornosti namenjene tudi opisnemu podnaslavljanju in zvočnemu opisu, pri čemer so strokovnjaki poudarili pomen natančnega prenosa vizualnih elementov v besedilo in zvok. Z opisnim podnaslavljanjem se zdaj srečujem zadnji 2 leti
Največji izziv je bil seveda to, kar smo povedali tudi na teh predavanjih, da ko vidiš recimo na platnu padati pomaranče, da ne pišeš avtomatsko zvok o padanju pomaranč, da se naučiš si zatisniti ušesa, da se naučiš videti film v bistvu tako, kot je prav v bistvu za opisne podnapise, da ne pretiravaš, da ne dopisuješ nepomembnih stvari, da si kratek in jedrnat in skušaš najti res tisto ta pravo pomagalo za to, da je vse skupaj jasno. Pač. Je pa to zelo, zelo, zelo zanimivo delo in ja, upam, da bo tega čim več naprej in se tudi v bistvu zdi, da bi mogel dejansko vsak film imeti opisne podnapise. Tako da upamo na najboljše. To je za nas velik skok naprej v gledanju filma. Prej smo res gledali filme, ampak je bila to za nas kot suha slika, v katero smo gledali samo to. Kaj pa se dogaja v ozadju, v globini filma, nismo imeli takega občutka. Šli smo domov z enim skromnim občutkom dogajanja filma. Sedaj pa imamo možnost spremljanja nekaterih filmov z opisnim podnaslavljanjem, da dobimo globlji občutek pri gledanju filma. Če pogledamo nazaj, oziroma če primerjam te čase, kaj se dogaja sedaj v okolici nas, se je veliko spremenilo. Tehnologija je napredovala, način življenja se je močno spremenil, nekoč smo bili res družabni, povsod smo imeli družbo, hodili smo v gledališče, v kino in na športne dogodke, družili smo se. Kaj pa je sedaj? Vsak hodi po svoje, sami smo, ali pa smo v majhni družbi, preko socialnih omrežij se povezujemo s prijatelji, tipkamo si preko mobilnikov in tako pošiljamo sporočila. Ni takega pristnega odnosa, tega ni več. Ravno ta kino odpira možnost, da bi lahko spremljali film z opisnimi podnapisi, podnaslavljanji, zvočnimi opisi. Obstaja možnost, da bi se družba vrnila nazaj in sprejela ta pristni odnos, kakršen je bil nekoč. Na konferenci so sodelovali številni deležniki, med njimi RTV Slovenija, Slovenski filmski center, Zveza društev slepih in slabovidnih, Zveza društev gluhih in naglušnih Slovenije ter Ministrstvo za kulturo, pri čemer so odprli tudi vprašanja financiranja in zagotavljanja sredstev za razvoj dostopnosti. Ključno vprašanje pa ostaja, kako dostopnost razvijati kot trajnostno prakso in ne le kot projekt. I think that accessibility should be embedded in all our actions, like with the principles of universal design in mind. Because if we will start to think about accessibility from the beginning of our work, it will not be as expensive as when we are thinking about it at the end. And simple example, if for example film producers will think about how their movie can be accessible to various groups of audiences, they might think about doing a movie in a different way. So it won't be that expensive. Projekt Kino brez ovir si prizadeva pripraviti približno 60 filmov z opisnimi podnapisi, zvočnimi opisi in prilagoditvami v slovenskem znakovnem jeziku ter dostopnost uveljaviti kot standard.